احنا نكريم البربيرات ورد فاسبة سليم الشولة شو Dobro jutro, dobro dan. Lepo pozdravljen na naši šoli. Kako si? Dobro. Dobre volje. V torbica težka? Ni, super, se kaj doma pozabil. Ne, to je pač ni težka, ne? Okay. Dobro jutro, dobro dan. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro dan. Pač prihod v prvi šolski dan je dolgotrajen, vsaj za otroka. Otrok je ves v pričakovanju, ne ve točno, kaj pričakuje, ampak pričakuje ogromno. Sama kot mama sem tudi, moraš biti kot starš pod dobrim vtisi, da jo pač upelješ, da gre rada, no, z veseljem stopi šolski prag. Prvi šolski dan je bil zelo napet. Pripravljali smo se že par dni. Imamo sina, ki ni ravno bil navdušen in ni pričakoval, kaj bo danes. Zato smo bolj starša, ko sva vedela, kaj ga čaka, pripravljala mu šolske stvari, ker on misli, da se bo igral v prvem razredu in ni pričakoval, da bo to malo več zasedeti. Zato je danes se zelo obračal, ko je govorila gospa ravnateljica, on je gledal okoli po dvorani in gledal, kje so starši ostalih njegovih sošolcev. Upam, da bo prvo šolsko leto dobro potekalo in da bodo uspešno končali prvi razred. Spoštovani učenci, spoštovane učenke, z današnjim dnem ostajate učenci osnovne šole Adama Bohoriča Brestanica. In danes vas vse prav lepo pozdravljam. Torej, danes je 1. september in stopili smo v novo šolsko leto. V šoli imamo vpisanih 201 učenca, prvošolčkov pa danes vstopi 27. Na to šolsko leto smo se skupaj s sodelavci temeljito in lepo pripravili, zato verjamem, da bomo tudi skozi šolsko leto uspešno peljali vse te naše izzive, ki smo si jih zadali. Imamo sicer malo prostorsko stisko, vendar smo tudi to, lahko rečem, zelo uspešno rešili. Tako da veselimo se današnjega prihoda učencev, današnjih prvošolčkov in želimo si samo, da uspešno, bom rekla, peljemo to šolsko leto do zadnjega dne. Tudi danes sem sam počutim kot prvošolec, glede na to, da sem prvo leto med prvošolci kot župan. Vesel sem, da sem dobil vabilo, da sem se lahko udeležil te njihove slovesnosti v končni fazi, kajti tako kot vsem nam dejavnosti prva stvar vedno ostane v spominu. Vsem otrokom sem zaželel prijetno počutje v šolskih klopeh. Mestna občina Krško je jih presenetila z primernim darilom za obisk v prvi razred in verjamem, da bojo kot učenci nadaljevali zgodbo učenosti v naši mestni občini Krško. Moj sin je danes začel prvi razred na osnovni šoli Brestanica. Zelo se je veselil, vsak dan me spraševal med počitnicami, kdaj gre končno v prvi razred. Danes smo imeli tukaj lep sprejem, tako da mislim, da bo zelo dober začetek in bojo uživali otroci in se veliko novega vsak dan naučili.